Dobar dan. Predstavniki Ameriške gospodarske zbornice v Sloveniji, AmCham Slovenija, so zopet organizirali poslovni zajtrk za medije. Na dogodku so med drugim sodelovali infrastrukturni minister Jernej Vrtovec, prvi mož NLB Blaž Brodnjak in senior partnerka pri družbi KPMG Nevenka Kržan. Poglejmo izjave. Ne gre za to, da imamo v Sloveniji problem s tujim kapitalom. Mi imamo velik problem s kakršnim koli kapitalom. Bodimo iskreni. Mi vidimo kogarkoli, ki je uspel iz garaže kot tajkuna. Mi ljudem ne privoščimo uspeha. Tu imamo mi največji problem s samim seboj. Nacionalno čustvo je zavist, ne. Mi si ne pripoznamo in ne priznamo, da je biti dobro uspešen in se od tega učiti, ne. In tu imamo, po moje, daleč največji izziv. Naroda, suverenega naroda, brez lastne intelektualne, kar pomeni, da menedžeri lokalni lahko delajo v dobrih podjetjih, ne, in imamo seveda tudi vlado opremljeno z ustreznimi strokovnjaki in tako naprej, in brez lastne kapitalske substance ni. Dajmo si naliti čistega vina. Kapital je potreben. Kapital ustvarja vrednost. Tri stvari bi izpostavil, ki niso z mojega področja, ampak če se navezam nazaj. Prvič, ugotovili smo tudi skozi to krizo priložnost digitalizacije, da je svet vse skupaj je cenejše, hitrejše, bolj učinkovito, bolj udobno. Lejte, kar naenkrat smo ugotovili, da ni potrebno vsak dan iti v službo in da smo enako lahko učinkoviti na delovnem mestu doma. Pa da imamo Zoom, da imamo lahko na enak način zelo dobro komunikacijo in smo enako lahko učinkoviti. Drugič, raziskave in razvoj, vlaganje v razvoj. To je ključnega pomena, mi smo mala država in ne bomo prosperirali z neko težko, močno industrijo, ampak res pametnimi ljudmi. Tukaj pa mora naša vlada in verjamem, da temu sledila obdavčitev dela, znižati, davek na dobiček, znižati. In kup elementov moramo popraviti tudi v davčni zakonodaji, če želimo biti konkurenčni. Lejte, tisti človek, ki danes zasluži 75 tisoč evrov na leto, v tej državi označen za velikega bogatuna, ne? Pa upusti državi, zakaj bi ostal v Sloveniji, ker lahko svoje priložnosti najde v sosednji Avstriji? Nekje drugje, gre v Švico, gre kamorkoli. Svet je mejhen in priložnosti za te ljudi so povsod. Te ljudje treba zadržati tukaj, v Republiki Sloveniji, ker tukaj je ta dodana vrednost. In če mi imamo 5000 takih potencialov, bomo že pričali veliki dodani vrednosti. In tretja stvar, ki jo želim podariti, je pa res logistika in infrastruktura. Z mojim možem imamo kar nekaj prijateljev, s katerimi enostavno ne upava odpreti pogovora o trenutni vladi, ker so tako zelo sovražno nastrojeni do nje. In jaz bi rada slišala od njih, zakaj, kaj je vlada ta trenutek naredila narobe vezano na ukrepe. 1.300.000 Slovencev je dobilo tako ali drugačno pomoč, ali UTD, ali socialno pomoč, ali pokojninski dodatek, karkoli. Podjetja so dobila pomoč za čakanje na delo in preplačilo prispevkov. Skratka, država je res ogromno naredila. In ljudje se vseeno niso pripravljeni pogovarjati. Ampak, kar verjetno Nena je pa ključnega pomena in se bomo vsi strinjali, nihče nima bianko podpore. Absolutno. In nihče ne sme imeti tudi bianko graje. Ob izteku prve polovice mandata državnega sveta bodo na današnji seji svetniki volili predsednika in podpredsednika državnega sveta ter člane komisij za preostanek mandata. Za zdaj je bil edini kandidat za predsedniško mesto aktualni predsednik Alojz Kovšca. Možno pa je, da do seje kandidaturo uloži še kdo. Kovšca za predsednika državnega sveta tudi za preostanek mandata predlagata interesna skupina kmetov, obrtnikov in samostojnih poklicev ter interesna skupina delodajalcev. Podporo obeh omenjenih interesnih skupin ima tudi Matjaž Švagan, aktualni podpredsednik državnega sveta, ki za to mesto kandidira vnovič. Njegovo kandidaturo pa podpira tudi interesna skupina lokalnih interesov. Predsedniki koalicijskih strank, vodje poslanskih skupin, poslanci in ministri bodo danes na Brdu pri Kranju razpravljali o prioritetah v nadaljevanju mandata. V strankah izpostavljajo posamične prioritete in tudi koalicijske zaveze. Ena ključnih tem naj bi bila ustanovitev urada za demografijo in koncept za oblikovanje demografskega sklada. Potem, ko so koalicijske partnerice v prvih mesecih mandata vse sile usmerjale v obvladovanje epidemije
novega koronavirusa, je pričakovati, da bodo zdaj v večji meri pozornost usmerjale tudi zavezam iz koalicijske pogodbe. Trenutno so v ospredju demografska vprašanja. Desus do konca meseca pričakuje ustanovitev urada za demografijo, ki naj bi po njihovem predlogu deloval kot ministrstvo, a partnerice o tem še niso usklajene. Še več napora pa bodo verjetno terjala usklajevanja za ustanovitev demografskega sklada, v katerega bi se prenesle državne naložbe. Pričakovati je, da bodo partnerice danes usklajevale koncept. Slovenija je dežela mnogih zdravilnih vrelcev termalne vode. Tako je tudi v občini Moravske Toplice, kjer prva vrtina ni prinesla nafte, ki so si jo želeli domačini, pač pa termalno vodo, ki je danes osnova Term 3000. Drugo vrtino so naredili na hribu pri Rimski Čardi. Tudi ta je bila bogata s termalno vodo. Danes se končno obeta, da bo iz te vrtine nastalo zdravilišče. Voda iz te vrtine pri Rimski Čardi je po kemijskih analizah dobila celo certifikat o zdravilnosti, kar se luskavice oziroma psorijaze tiče. Ker pa so takratni velmoži radenske in lokalne oblasti pokazali hud zadržek in strah pred luskavičarji, je ideja o gradnji zdravilišča padla v vodo. Zanimivo, da bi takrat celotno investicijo pokrili Izraelci. Ideja o gradnji zdravilišča Rimska Čarda ni zamrla. V občini so namreč čakali primernega investitorja, ki bi bil sposoben izpeljati projekt. Verjetno da bo treba počakati na boljše čase in na resnejšega investitorja. Pred 15 leti so se namreč pri dveh investitorjih hudo upekli, en je bil iz Švice, en pa iz domačih logov. Kaže pa, da bo sedaj drugače, kajti po 20 letih so se v občini lotili sanacije vrtine. Dejstvo je, da je to druga vrtina, v bistvu iz leta 60. Prva veste, da je bila zvrtana v Moravskih Toplicah in tam je danes zdravilišče. Ta je pa nekako preko Radenske in Zvezde Radenske in teh tudi sprememb v lastniškem smislu pristala zdaj pri nas. In v tem smislu si mi obetamo tudi zanimanje potencijalnih investitorjev. Tako da na nek način želimo imeti sveže podatke z vsemi lastnostmi te vrtine in potem naslednji korake. Sam postopek revitalizacije neke vrtine, ki je 20 let počivala, kaj to pomeni? To pomeni, da se še enkrat preverja prehodnost vrtine do njene končne globine, ki je približno 1460 metrov. Trenutno smo v tej fazi čiščenja, ko bo to zadeva končana, bo nastopilo črpanje. In analiza podatkov pridobljenih v fazi črpanja, vse to bo izvedeno v nekem začrtanem časovnem okvirju in podatki bojo služili investitorju za njihov nadaljni razvoj oziroma delanje nekih novih stvari. Z aktivno vrtino in po opravljeni kakovostni in količinski analizi želi občina Moravske Toplice tudi na mednarodnem tenderju poiskati primernega partnerja. Upajmo, da bodo tokrat srečnejše roke. Popovdne bo zasedal svet zavoda Šempetrske bolnišnice. Med točkami na dnevnem redu današnje seje je tudi priprava razpisa za delovno mesto direktorja bolnišnice. Doslej jo je vodil vede direktorja Radivoj Nardin, ki je v torek nepričakovano odstopil. Nardin je bil za vede direktorja imenovan na željo nekdanjega ministra za zdravje Aleša Šabedra oktobra lani do imenovanja novega direktorja oziroma za največ leto dni. Svet zavoda Šempetrske bolnišnice, v katerem je vlada nedavno zamenjala 5 članov, je že na seji 19. maja sklenil začeti postopek iskanja novega direktorja. Želijo si, da bi bolnišnica kar najhitreje dobila direktorja s polnimi pooblastili. Nad severnim Sredozemljem, Balkanom in nad delom Srednje Evrope je plitvo območje nizkega zračnega tlaka. Od jugozahoda nad naše kraje doteka razmeroma vlažen in v višinah razmeroma hladen zrak. Poglejmo vremensko napoved. Danes bo spremenljivo do pretežno oblačno s pogostimi plohami in nevihtami. Krajevno bodo možni močnejši nalivi, ponekod pa bo zapihal jugozahodni veter, ob morju dopoldne šibak jugo. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 23 stopinj Celzija. Po noči se bo zjasnilo, le na zahodu bo ostalo bolj oblačno z možnostjo posameznih ploh.
Jutri zjutraj bo po nekaterih nižinah nastala megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 11, na Primorskem do okoli 14 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno spremenljivo oblačnostjo, še se bodo pojavljale plohe in nevihte, ki bodo verjetnejše v zahodni polovici države. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ostanite v naši družbi še naprej. V naslednjih novicah pa bo z vami Ines Kumalič. Lep pozdrav!